Ja živjo, mi smo pa ansambl Biseri. Kaj, kakšna zanimivost taka? Vsi smo v sorodu. Se pravi, začel bom kar tukaj. Zraven mene je moja sestra Sabina. Živa Sabina. Zraven Sabine je Sandi. Živjo. Na bas kitari. In pa na kitari Boris tamle na koncu. In pa še moja malenkost Alen. Na harmoniki. Se pozabil povedati. Harmonika. Harmonika, ja. Sem povedal vse, če bi Biseri pa imeli možnost zbirati eno svetovno zvezdo, ki bi z nami rok zapela, posnela komad, pa smo v en glas odločili, da ker smo mladi in ker smo še trpali rokeri po duši, da bi bil to zagotovo kdo? Bon Jovi!